To je izredno zasedanje po... Miha, da je ugasen telefonu. Po derbiju, Mura Olimpija, 3-2. Mi smo še zmer. Luka. Miha. Živo Miha. Miha Junior. In Cank. Miha je bil prej daleč najglasnejši. Zdaj ga je zamotil telefon. Daleč najglasnejši je bil na skupnem ogledu. V bistvu ja. že dolgo nismo tekme. Tradicionalni drugi skupni ogled. derbi smo v tebi gledali. Prvi smo, enkrat pri meni derbi gledali, prevrteli za nazaj in pol celo tekmo gledali za ostanku in na live skoru 6 minut naprej videli za gole. Zdaj pa točno 253 dni, 4 ure in 12 minut. Takrat je bil Stana še trener, ali bil še slo Safet? Ali bil tudi Skender, ne vem. Prvi Skender. Ali ni bil Skender, je pa moja. Safet je bil, če rečeš, Safet je najbolj safe bet. V bistvu smo gledali tekmo na naši najnovejši pač pridobitvi, ki bo olajšala delo. Žal pa Olimpija ni danes imela nobene, pač bom rekel, pridobitve v primerjavi z prejšnjimi tekmami, ne. No. Čaka, donator ne ostane neimenovan in se mu zahvaljujemo. Ja, res je. Tako. Ja, vse mi smo bili danes eni donatorji tamle na igrišču, ne? Mislim, kako lahko... Res smo bili dobrodelni, ne? Tako, da bi se pred blokom zajebavali, ne? Vse, kar so kmetavzi udarali, šlo notno. Čaki. In to od nas, ne? Mislim, čaki, pred blokom je vse malo resnosti v tem fuzbolu, malo nekega zagona, ker tole... Ja. No, ampak... Smo pa tudi vsaj en penal ukradili, no, tako da, vsaj nekaj se mi zdi. Ja. Ne vem, tako, je bilo res lušna tekma, bili smo zelo, tako ste rekla, dobrodelni, prijazni. Če smo že Ukrajincom nekaj dali, dajmo še tem. Ne. Saj, to je tam nekaj vzhodno. Malo smo, po moje, glede na to, da so kaj bus pripeljal v Fazenerijo, ne, so igrali civil bazen in so Skender nas je pripeljal, Street Dino nas je pripeljal plavat. Tako da je pol celo obramba plavala, ostali so pa malo žogali. Mislim, to, ko smo mi, bom rekel, donatorji v zadnjih letih, ne, Alkarita, Sunice, Rdeč križ, en bi nam že lahko dal kakšno plaketo, ne. Ker mislim, da je malo, bom rekel, organizacij toliko, bom rekel, dobrodelnih v Sloveniji, ki je Olimpijana. Res škoda, ne. Zmo ena priložnost, da bi se približali vrhu, namesto tega smo pa... Cel čas slovil nasprotnika, dvakrat sicer izenačel, ampak resnici ljubo so domači več pokazali, Bobičanc. Recimo temu, da je blestel, glede na ostale igralce, tudi z našo pomočjo. In nažalost smo ostali praznih rok, ne. Že po 8 minutah je mogo Banič prvič v mrežo, pač izigral našo obrambo. In, totalno. V bistvu tako, še preden. Še preden smo uspeli v bistvu sposobiti prvo najnovejšo pač pridobitev, bom rekel, enotnosti smo že izgubili. To prvi gol, sem mi dva Mihata na njegovem telefonu videla. Ne? In že tudi na tem telefonu, ki je pač zelo mičkani in so tudi igralci zelo mičkani, ne? Se je zelo, zelo videlo, kako zelo, zelo veliko prostora smo mi pustili luštkanim super igralčkom Murčice. Ne? Mislim, če stojiš 2 metra od igrača, ne moreš pričakovati, da bo karkoli drugega naredil, ki podal nekomu drugmu, od katerega tudi stojiš 2 metra stran, in potem nekomu tretmu, od katerega tudi stojiš 2 metra stran, in ta bo, lej, sam pred golom, opa, hu, saj ni nikjer nobenega, kaj pa če bi jaz kar gol dal? Sam juhu, lej, pač... mislim, pred fucking blokom je bolj zagreto ja, sam pač, v brambi. Veš, koliko se pri nas so se spremenila ta korona pravila in zdaj pač ne vejo, moramo 2 metra stran stati, ali ne smemo 2 metra z maskami. Zdaj so ukinjene, Ja, lej, ne veš, a veš. Ni še bilo okroženca. Do naših obramnih igralcev to ni prišlo. Pa ti razni Matej, Mavriči, Rožiči žvrgulijo o tem, kakšna dobra tekma je. Ne, ni! Fucking slabška pred blokom je! Ne moš igrač upustiti tog prostora, to je profesionalni fuzbal. Kje vi živite, jebem vam mater vsem. Ne? A veš, fuck off, res. Miha predvsem pomerja. Za bom rekel intermeco, ne. Na dan 8. marca je Olimpija odigrala zadnjo tekmo, predna se je liga ostavila zred korone. No, s kom smo igrali, pa kakšen je bil rezultat? Mura, Vukušić. Ja, igrali smo in tedaj Olimpija je se pravi 8. marca 2020 pred 2000 pregledalci premagala Muro za 1-0. Ante Diamante.
Čas leti. Ampak takrat nismo imeli take granitne in tako hvaljene obrambe, kot imamo dan danes. Ne? Kar je res hecno. Ne, res, mislim, sej, dobro, pač obram, mislim, napad ni prišel do izraza, veza se mi zdi še največ pokazala danes, ampak obramba je bila pa čist gubljena. No. Tako da... Imamo pa velik strelcev, ne, v naših vrstah. Ja, to pa imamo štiri, ne, ja. Van Bruggen, Boači... pa vna dva, kaj so dala. Kaj so za nas dala gol? Čeprav uradno so Markovič, ja. V bistvu zan gol Bobičanca, ki se je odbil Van Bruggen, se so kar Bobičancu pripisali. Ja, ja. To, tukaj, to je lahko še en dokaz več, ne, kako pridni so bili sodniki v VAR kombiju v osnovni šoli. Ker to čisto osnove geometrije pravijo, da pač tista žoga Bobičanca bi pristala nekje pri malo obmejnem prehodu. Ja, pa se... A veš, kdo dejansko upiše na grafiko na tekmi to? Po moje, to ne upiše sodnik, noben sodnik, ne četrti, ne var sodnik. Ne. Ampak edini, ki imajo možnost vleči delice in premice po igrišču, ne so tam. Ja, to itak, ampak on iz unga kombija ne bo v klicu, ej, halo, športklub, ni bil avtogol. Ali pa je, a veš, mislim, ne. Pač to se nekdo na terenu odloči, oziroma ne, kaj, nekdo, kaj je ta, nekdo v kombiju, ja, pol naknadno se bo pravi, če se, ampak... Kaj že ta naš igravc, ki pač... iz cela prišel... Kaj zdaj poškodoval. Ja. Neki šek. Zadnji vezni. Ne? Nino Pongaš. Ta, no. Ja, spomnite, ne, kaj je dal gol, ne vem, lanle enkrat, pa so mu ga ukradli ja. Pizdeki iz NZS-ja. Takrat je še opta pisal, ne? Ja, in to je, mislim, tisti bil bolj gol njegov kot pa tole, ne? Mm. A veš, okay, tako da, okay. Zdaj, ne vem, a zdaj imamo, mislim, ali imamo pa, za vse ista pravila, ne, pravim, ali nimamo pravil sploh? Pa se ne? To pravimo, mislim, jaz pravim to, da pač se zdaj ni noben z NZS-ja odločil, kaj piše tam na grafiki. Po tekmi bomo pa videli, kaj bojo napisali. Sem je pa... Vem, smo bili obupni, ne. Sam, dajmo naprej. Ne, ja. Pač, sam, kar bi jaz rekel, da menjajo se lastniki, menjajo se predsedniki, menjajo se trenerji, menjajo se igralci. Ta Olimpija pa razen nekih redkih izjem. Ne. Dobrodejnost in gentleman isto ostalo. Zgleda isto že zadnjih pizda 10 let. Ne. Razen Igore Bišana, pa Marka Nikoliča, pa Denlo Barišić, pa Savo Miločević. Ne. A zdaj si že kar nekaj najel, naštel. Da. Ja, pizda se, pa jih je naštel koliko 20% še to. Pač ta Olimpija zmeri zgleda isto pizda. Ne. Se, če danes če gledaš realno statistiko, ne, za... Dominirali smo. Ne? Recimo za posej žoge. Ne, je bilo 63-37 ja. Z Olimpijo. Streli na gol, pač v bistvu 22-8 za Olimpijo. Ne? Streli v okvir 5-4. Kralno nismo je za burek. Se, nismo gasnili TV še preden je Skender prišel do besede. Ne? Ampak si Luka rekel, da zadnje cajte vedno pove, da smo dominirali. Ja, kaj da ribiča poslušaš. Ja, ne? Se to. Ampak pač ja, po statistiki, če gledaj statistiko, ja, valjda, bolj to kot strelo, pa koto pa svega. A veš, koti so bili tudi za 13-1. Ok, iz enega kota smo gol dan, ne? Ampak stalo pa, ne vem, no, ne vem, ne. Se pravim. Pač. Ne se, okay, v drugem pred koncu tekme v bistvu je bilo par presenetljivih akcij, ko smo celo uspeli nabrati več kot 3 zaporedne podaje, ampak prepozen. Plus najboljšega igralca, daleč najboljšega igralca po mladi, ne vem, je utrujen, pa se ga mora spočiti ob tem zgoščenem ritmu tekem, nikjer nismo zasledili, zakaj Nuka na začetku sedel. Ne? Ja, v primarju tekmo proti Aluminiju je bila nespremljena postava, Nukič je pa podobno, tako kot pač na prejšnji tekmi okrog 60 minute v stopu na mes Sešlarja. Identično kot je bilo, ne, to očitno vračamo se v ne ustaljene vode menjav, ko točno ve tudi na sprotnem treneru, kjeri minuti bo koga zamenil in kdo bo prišel na teren. Ne, pač brez ideje, brez plana, brez česarkoli. Pač nabijmo to žogo naprej, pa kar bo bo. Ne. Tudi v prvem polčasu dvakrat, trikrat pizda, lahko bi jo vsaj trikrat udaril 16. Ne, ne. Ne mi kar iščemo, pa dej pretegam to žogo, pička ti materna. Si mislim, da po enem kotu, da smo celo penali sila, ne, kaj takrat Kvesič, sicer imel veliko sreče, da je na prvo hotel žgat, pa je bil prekršek, ne. A pa je bil. Tako da, ja, on je malo nogo dvignil.
na študij. Zdaj, ja. Je bilo, srečala. Je bilo tam na srečo, je sodnik zapisko, koliko je, kvesi, če je sam vzel žogo ali pol roke. Ja. Mogoče moramo pohvaliti v tem primeru samozavestno odločitev sodnika, ne? Ker tudi po sveta izvar kombija ni hotel. Ne? Tako da, ja, ves čas smo lovili, ampak kaj, ki se mura ni predala, Bobičanc vztrajno talo žoge in po en je... Cilju naše štopare. Tako, po en je nažal s 25 minut Erik Boači posredoval pred Mula Hosejnovičem. Mislim posredoval, on bi tak mogel biti tam, pa ne bi rao posredoval. Rutinsko je zaključeno. Rutinirano. Če ga ne bi bilo, bi vsakem primeru vodil, ki bi bil sam, ne, tako je pa iz zahrto. Ne, veš, to so vse eni igralci Mura oziroma igralci iz prve slovenske lige, on bi še zmer lahko falil. Ali pač, ker je pa to avto gor, ga je padel. 50-50 bilo. Pač razlogom je v Muri, ne. Ne, ja, ne pa, v kjerem večjem klubu, ne. Pač bi jo Boači, s katero koli od obeh noki jo iba, ne. Žogo ne bil približno smeri stran od gola, je dost velika šansa, da bi pač zletela kam drgam. Tako da v bistvu po prvem polčasu smo lahko bili, recimo rečemo, delno optimistični, glede na to, da smo se še drugič vrnili, Crnomarković, kapetan zadev po podaji Kvesiča. Pa smo pa rekli, ok, dej, zdaj pa drugi polčas, glave gor, mislim, da ni bilo niti 40 sekund, ko se Bobičanc odločil za strel, Van Bruggen je malce nespretno odložil žogo s prsmi svojemu vratarju. V kjeri nizozemski šoli stari to učijo? To mi... Če smo po sobi iskreni, pač strel ga je zadel in čist preusmeril, tako da Banič ni mogo nač. Sam mi nismo iskreni, mi smo enotnost. Če greš s prsmi direkt pač na žogo, ki leti proti tebi, ne? Zakaj se boš obrnil za 45 stopin pa spremenil led žoge po tem kotu? To boli. Jebi ga pizda. Pa še ona ravnica tam, ki veter potegne, gre čez tebe. To, veš, koliko tam vleče? Ja, no, le, jaz sem če nasrečo... Če bi bil kdo mogel biti navajen na ravnico, za pa to nizozemci. Jaz sem nasrečo 5. gola nisem videl, tako da sem prišel v headquarters, pa sem že videl 3-2, tako da sem sam še v miru pogledal do konca, ampak ja. Drugi polčas. Ja, mislim, tako kaj je Junior rekel, prvi polčas je bilo še nekaj optimizma, ajde, se imamo to, se smo izenačali, drugi polčas pa ja. Na papirju zgleda, ker smo bili boljši, ampak nismo bili. Mogoče je bila dovolj šansa, da bi se še en Junior pri Olimpiji izkazal, če bi bil postavljen. Zdaj, ki je bil Zirkič bolan, ne, bila bila šansa za pač Lamina Tala Juniorja, ne, da pride noter in teh mu odloči. Ne. Ja, sam jaz mislim, da bojo Partajim, Pil pa Van Bruggen bojo do konca odigral vse možne minute. Sam res bi lahko vse na klopi bil, ne? Jaz sem ful zloben, pa ni zloben, realno. No. Predlog za voznika avtobusa, ki zdaj bo pelo igralce nazaj, ne, da Partajen lahko odloži v najbližjem botaničnem vrtu, kjer ga bo z veseljem sprejeli in posadili. Na vsakem primeru mora ta busar pohteti, ki mora pol Chelsea pobrati. Oni gre itak peš. Mislim, kar se tiče Partajena, ja, najverjetneje bo zaradi takšnih in drugačnih razlogov igral vse tekme, ne. Ampak mislim, da mogoče je že prišel čas, da se še skon drugim progova na devetki. No. Danes sem imel res veliko priložnosti, se pravi veliko kotov, veliko enih podajen, od teh je bilo 93 minuti, Kvesič spet izvedel kot, či sam bil na 5-6 metrih, ki bi res igralc njegovega kao moral zadeti. Da bi vsaj točko odnesel. Igralski je nek mladinski fuzbal dal čez, bi mogel zadeti. No. Recimo za razliko od nas, da vsak dan trenira, da je relativno dober plačen za to, ampak... Škaj, po mojem imajo problem, ker na mehnem igrišu trenirajo, pa ta pridajo na velike igriše, pa jih po mojih ta pizdorientacija v prostoru jih unične. Zakaj pa pol smo pred Bravo na Žaku slabo zgledali? Ker smo šli sigurno na ta velike igriše trenirati. Pizdajo. Sveč, kjer smo v Olimpija, ne? Ne, čekaj, vse imamo še sploh kje zapovedati. Ja, eno, recimo temu svetlo točko, da je v bistvu Nik Prelec, da je njegova poškodba ja, ni više narave, da on se vstopil, sicer ni mogel kje veliko pokazati za kje več v tekmi, pa ja, igravca tekme. Ja, jaz bi mogoče, zdaj v ponedeljek igramo s Celjem v pol šestih, jaz bi mogoče s Prelecem probal, na devetki sem, to so samo moje, nam rekel, mokre sanje, ki niso, ne, ampak tako, ne vem, neko spremembo. No. Pa Nukic za njim, ne, ja. Od prve minute. Mislim, zdaj bo, veš, Skender zdaj živi od tega, da smo Aluminij premagali 6-0, ne, in zakaj bi zdaj menil, ne.
Pač to da smo 8 golov v dveh tekmah. No, vidiš, mislim, veš, v primerjavi z Mariborom smo jaki. Ker Maribor je 3-3 igral z Aluminijem. Ja, sam pač. V tem krogu ste torej vodili mošti do veselja se šli vna. Ne ti pejd naprej. Ne, pa vse to je klasično. Vse je ka Maribor igra piko, pol mi ponavadi na celi črti zjebemo. V Aluminiji je bil pač neka napaka v matrici, ampak ja. Lej, mi sem prevzel, jih je nekdani trener Olimpije, tako da se je vedel, da zgubil ne bojo. Ta šokterapija tradicionalna je bila uspešna. Jana, če gremo še na igralce tekme. A moramo. Okay. Mislim, če bom jaz začel glede na to, da je imel gol in asistenco, bom rekel, da je pa zame Kvesič. Ja, se jaz sem se tudi svetla točka. Se strinjam, ja. Spet je imel željo pač po igranju, pa ja, se pravim, kaj asistenco in gol, lover penal, ampak ajde, si zasluž. Mislim, v konkurenci kupice igralcev, ki so veselo kolesarali okoli 16, ne da bi slučajno kaj kombinatorenga odigrali, ampak se zaletavali naprej in naredili nič. Ne, ne, imamo sploh še koga drugega na izbiro. Sešar je spet malo bolj neobremeneno naprej lahko igral sam. Ne more sam, ne. Mora vsaj nukomet, ki je del časa na terenu, ne pa da se zamenja. Na dva strele imel glavo. Ja. To je bilo pa to, tako da že okej. Okay, pa bi bil bližji cilju kot čuveni Partajen. Kaj pa Miha, senior? Čak, koga si ti pol dal? Lej, postajam pri Kvesiču, ker ne. Sešar ni, je pokazal zametke tega, kar je že kazal. No, no, sej, sam da je, ampak, kaj sem mislil, da v Sešlarja, zato da si ne mogu govoril. Edini, ki mi je še prišel na misel, ker pač ne vem res. Ne, mislim, da bomo danes kar sklepšni, ker Kvesa je bil še edini, ki je nekako zgledal kot futbaler. Meni bi sicer tudi Čabraja ofenzivno kar všeč. No? Tiste centaršute je tam palil noter z leve in vsakič mu je nekako ratal nek centaršut noter upalit. Sam pač problemi so drugi. Ne, ne vete, pste. Pil se mi zdi, da Pili bo kar v zadnjih dveh tekmah na prvo. Kar v redu je bil. Ja. Zdaj, v 6-0, vsak, pri 6-0 vsak zgleda dober na igrišču. Ne? Pa bi jo igral z kroga, ne? Ja. A v ekipi ali v NZS? Ali prav, uradno, ja. Uradno, pa Noka je bil to. Ja, v 20 minutah. Ja, no, pak ja, danes je spet malo, je bil boljši kot prve tekme, tako da upam, da bo to se nadaljalo. Sej, mi napredujemo, kar se igre tiče. Sam počas, pa pač glede na to, koliko slabi smo bili na začetku, smo zdaj samo mačkan manj slabi. Ja. Vse te v celotnem, ne. Sem na začetku si saj še rekel, pač ok, golan, posebej vrednosti ne bomo dobili, če pa bomo dobili to, enega. Ja. Pak to, da danes smo tri take fase, da bomo take pot. Ja. Nihaj tudi rekel, da ga aluminijo ne bomo dala, veš, tako da moš malo z rezervo vzeti. No, pa še. Lej, jaz sem tudi mislil, da mu remizirali proti aluminijo. Ne, zgladko, ja, ne, se definitivno. Pa še zdaj nas v podelu čaka tekmen s pomeri, ne. Ja. Da, pa, až kaj je, ja, edini, ki so pa res še bolj nesposobni, ki mi, ja, ampak čisto sem. Ne. Miha, mi sam tempiramo formo našo. Zgubili proti njim, ne. Mi tempiramo, Olimpija tempira formo na oktober, ki se začne skupinski del Lige prvakov, ne. A ja, točno, sam pač ja, mi še Lige Evropa na mobilu odblist, tako da. Ej, Junior, kdo je že zmagal v pokal na Ferskih otokih? Kate nas bo junija vrgel ven, ne. V prvem pred. Kaj proper ta in že ujel formo. Ne, ne bojimo se nikoli. Janaču, ponedeljek igramo s Celjem, v pol šestih. V torek nas čaka druga runda doktor Verdenika, tako da. Pa skozi Osek teče Drava. Tako da je Skender v Dravi lovil ribe. Ne. Na tribuni imajo napisan, da je grad na Dravi. Ne. A ja ne vem, lej, tekem Oseka pa res nisem gledal. No. Tako da. Ja, Orbanovi klubi nas. Lahko za konc omenimo, da ima Olimpija naslednje tri tekme v Stožicah in da so tudi se povezali s hokejskim klubom. Ne. Ja, lahko omenimo to, se pravi, v bistvu si na hokej. Prvo so že zmagali. Hokej, ja, igrajo v playoffu Ice Hockey League, včeri so prvo tekmo zmagali v best of seven, ne, se pravi na štiri zmage. Spravimo še šanso, da gremo v Beljak. Na Steniških 6-4. Ja, so jutro pa igrajo novo tekmo 15 do 8, tako da vsi na hokej. Pa vsi v bistvu lastniki letnih kart za pač nogomet, ima se 20% skonto na v bistvu dnevno karto. Se pravi, da za tekmo samo za jutr, ne za paket, ampak ja, na dan tekme. Okay. Ja, na tekme na blagajni. Ja, da se lahko pol cel dan uhali ti uli. Ja, to bo sam cvetko. Še rekreativno, da se ne zravo. Lastniki, ne, hokejskih, sezonskih,
če bi po nekem čudežu si želeli ogledati tekmo eno ali pa kar tri, ne, seveda ima na dan tekme 20% popust. Tako da le vsaj povezuje se. No, lepo, saj, ja. Ejo, najdel smo pozitivne. In mislim, da je najboljš, da s tem pol končamo. Ne? Ja. Hvala za poslušanje. Pa... Se slišmo. Srečno. Čau. Si na hokej. Hokej.